dan in dobrodošli v oddaji Srečni klic. Ponedeljek je prišetek tedna in kaj, če bi ga naredili kar že na začetku uspešnega. Kaj pravite na 50 evrov dodatnih na vašem računu ali pa 50 evrov na vašem računu? Poglejmo, kaj smo vam pripravili za danes. Iščemo žival, ime živali iz petih črk. Torej, želim slišati ime živali iz petih črk, torej 1, 2, 3, 4, 5 iz petih črk ime živali. Povejte mi jo in 50 evrov je vaših. Torej, naša telefonska številka je 090-633-0. Z vsakim klicem kupite tudi dva prenosa pesmi vaših najljubših izvajalcev na spletni strani www.nika.si pošeljnica kupon. In že razmišljamo, katero ime živali mi lahko poveste. Iz petih črk. Ali je to žival, ki živi na drevesu, na vašem travniku, v vašem stanovanju, na vaši glavi? Pomislimo. Kaj mi lahko poveste, katero žival iz petih črk? 50 evrov za eno žival. Mislim, da to ni težka naloga. 50 evrov za eno žival. Pomislite, katero žival si zamislite vi. Iz petih črk. Želim, da mi to poveste v 3 minutah od zdaj. Ogrejmo se, dobro pomislimo, napnimo možgane. Katero žival mi lahko poveste vi? Iz petih črk. Lahko, ne? Dejmo. Pomislimo. Poznate živali, seveda jih poznate. Poznate živali iz 3 črk, 4, celo 2, 10, morda 5 črk. Žival iz 5 črk, ogromno živali je, ki vsebujejo 5 črk, ki so sestavljene iz 5 črk. Torej, katero žival mi lahko poveste vi? Preprosto. Ime živali s 5 črkami za 50 evrov. In 3 minute tečejo, imamo še 2 minuti in 10 sekund, da premislite, da mi poveste, katero žival iščemo, ne iščemo. Poveste mi lahko, katero žival želite, samo 5 črk mora imeti. Vsebovati mora 5 črk. Katera črka je bila na prvem mestu? Katera na drugem, tretjem, četrtem in katera na petem? 50 evrov za žival. Preprosto. Katero koli žival iz petih črk. To je zdaj vaša priložnost, da zablestite na tale ponedeljek in si poslušite 50 evrov. 50 evrov samo, da mi poveste žival iz petih črk. Katera bo naša prva žival, ki bo zapolnila tole prvo vrstico? 50 evrov čaka na prvega klicatelja in bodite natančni, 5 črk, samo 5 črk. 090-633-0 je naša telefonska številka, imate spisano tule na ekranu, iščemo žival iz petih črk in še zadnja minuta teče. Upam, da smo se že dodobro ogreli in da že imate ideje. Žival iz petih črk. Povejte mi jo. Prvo žival danes. Pomislite, pogledajte na okoli. Žival iz petih črk. Koliko možnosti imamo? Kar nekaj, ne? In še 23 sekund. Za našega prvega klicatelja, ki mi bo povedal, zagotovo ne dobro prešteje črke v imenu te živali. Ime živali iz petih črk. 50 evrov imamo za ogrevanje in 3 minute so potekle. Dejmo, zdaj že zagotovo veste vse eno žival iz petih črk. Če ne, že 2 živali.
Ni težko, danes nimam pisemske ovojnice, nimam kuverte, nismo si mi zamislili odgovora. Povejte mi, katerokoli žival s petimi črkami. Vi ste kreatori danes. Vi ustvarjate, bodite kreativni iz petih črk žival. Katero žival mi lahko poveste? Je to žival, ki se skriva, živi v zraku, na zemlji. Imamo prve klicatelje. Dobar dan. Vaše ime je? David. Živjo, David, povejte mi, žival. Rakun. Rakun, mislim, da to štima in odlično. Rakun je naša prva žival in 50 evrov je vaših. Odlično, David, do prvih 50 evrov in poglejmo. Rakun, pet črk. Pet črk, R-A-K-U-N. Kaj pa zdaj naprej? Še iščemo žival iz petih črk. Absolutno. Prostorčki čakajo, vrstice čakajo. Še iščemo žival iz petih črk, vendar pa... črke se ne smejo ponavljati. Torej, tukaj ne more prideti še en, tako da bo malo tole bolj vidno, da kamera ujame. Absolutno. Torej, R se ne sme več ponoviti v nobenem kvadratku več. Tudi A ne. Nobenem kvadratku pod njim. Tako, da smo jasni. Nobenem kvadratku pod njim. Torej, tu ni več R-ja. Povejte mi še žival iz petih črk. Torej, takole, evo. Torej, R se ne, evo, da malo boljše piše tale moj flumaster. Poglejmo, evo, pritisnimo dobro. Takole, evo, zdaj bo to na debelo. Torej, tudi K se v te koloni ne ponavlja več. Še iščemo živali iz petih črk. Vendar pa so, bodite malo bolj previdni in malo bolj še natančni. Takole, evo. Odlično. Bo to. Tako, evo. Torej, iščemo še kakšno žival. Iz petih črk. Žival iz petih črk, še dobro premislite, malo preračunajte, a ne? Da se tele črke v istem stolpcu ne ponavljajo. Torej, R tukaj ne sme biti več, A ne, K ne tukaj, U ne, lahko je K tukaj, to lahko R na koncu, to ni težava, vendar naj se v istem stolpcu ne ponavlja. Ampak mislim, da je to mala malica za vas. Torej, rakun je naša prva rešitev. Kaj mi še lahko poveste? Katero žival še imate v misli, ste še poiskali ali ste jo že? Dejte jo. Torej, čakam na naslednjega klicatelja in imamo 3 minute za naslednjega. Dobro premislimo in gremo. 3 minutke smo dali. Evo, start. Takole. In 3 minutke tečejo. Torej, rakun smo slišali. Katero žival še imate v mislih? Iz petih črk. Iz petih črk žival. Pomislite, poglejte naokoli. Veliko živali je iz petih črk. Verjemite mi. In rakun je ena od njih. Katera žival še? Pet črk. Žival iz petih črk. Vendar pa se črke ne smejo ponavljati v istem stolpcu. So pravila jasna? In 50 evrov za tistega, ki mi pove še kakšno žival. Rakun smo že slišali, torej rakun ni več odgovor. In še zadnji 2 minuti tečeta.
ste našli že vsaj eno žival, dve, tri. 50 evrov za žival. David je danes že začel, odlično tale teden, 50 evrov je njegovih, ali boste naslednji klicatelj vi? Seveda morate najprej poklicati našo telefonsko številko, da pridete v studio in mi v živo poveste, katero žival imate vi v mislih iz petih črk, ime, katere živali iz petih črk, mi lahko poveste, da jo zapišemo in črke se v istem stolpcu ne smejo ponavljati. Je to jasno? Zagotov je, ni težko, vendar mečkan moramo pomisliti. Minuta in 25 sekund. Že imate idejo? Katero žival mi še lahko poveste? Torej, naša telefonska številka ostaja enaka, nič 9, nič 633, nič. Vsakim klicem skupite tudi dva prenosa pesmi vaših najljubših izvajalcev. Spet na strani www.nika.si, poševnica, kupon. In zadnja minuta teče za naslednjega klicatelja. In 50 evrov, 50 evrov za žival iz petih črk. Vendar, bodite malo bolj inovativni, ne ponavljate tehle črk. Torej, N ne more biti več v tem zadnjem stolpcu. Lahko je tukaj N, lahko je tudi tukaj N, vendar ne v istem stolpcu. Tudi R ne v istem stolpcu, ne A, ne K, ne U. Torej, tukaj mora biti različne črke, kot so v zgornji vrstici. Imamo stolpce in vrstice. Dobar dan, kdo je z nami? Dobar dan, Tadej. Povejte mi, Tadej. Dihur. Dihur. D, I, H, U. Ni v redu. U se ponovi. U se ponovi. Rakun, dihur, U se ponovi. Torej, te napišem. Torej, dihur smo slišali zelo dobro. Če bi to bila prva žival, recimo na mesto rakuna, bi bilo to dobro, ampak ni, ne. Ker se U ponovi. Smo prečrtali, to ni to. Dihur ni. In še čakam na naslednjega, ki mi pove črko iz petih črk. Torej, 50 evrov za žival iz petih črk. In ne ponavljamo črk, torej v koloni, v stolpcu. Torej, dihurni. Zelo dobro, ampak se ponovi črka U v četrtem stolpcu. Četrtem predelčku, kvadratku. Povejte mi še, pomislite, katero žival mi še lahko poveste. Z petih črk. 50 evrov še čaka na naslednjega klicatelja. Dobro razmislite. Vzemite list papirja. Mogoče si narišete tole našo mrežo. Torej, pet predaljškov, pet kvadratkov. Napišete rakun in potem pogledate, katero žival lahko napišete, katere črke živali, ime živali lahko ustavite v tele kvadratke in da se črke ne ponavljajo. Da se črke ne ponavljajo. Torej, dihur smo slišali za rakunom. Dobro, ampak ni mogoče, ker naše pravila so takšna, da se črke ne ponavljajo. Torej, U je že v besedici rakun, torej v živali besedi pred dihurjem. Dobro, dajmo spet 3 minute, pa da vidimo. In 3, 2, 1, gremo. Torej, 3 minute tečejo.
50 evrov čaka na naslednjega klicatelja, ki mi ima priložnost povedati v živo pravilen odgovor. Žival iz petih črk in naj se črke ne ponavljajo. Imamo dve gozdni živali, odlično, tudi celo zelo podobni. Kaj še mi lahko poveste? Katero žival? Kje živi ta žival? Zagotovo imate kar nekaj idej, prepričana sem. In kar nekaj možnosti je. Žival iz petih črk. Vse povsod so. Živali nas obkrožajo, so zelo pomembne za naš ekosistem, prav tako kot človek, čeprav človek včasih misli, da je kar malo gospodaren vsem skupaj. Katero žival mi še lahko poveste? Katero ljubko ali pa malo bolj nevarno žival? Kakšno, ki sobiva z nami? Kakšno, ki jo vidimo vsak dan, morda malo bolj poredko. Katero koli žival iz petih črk, vendar bodite pozorni, naj se pač črke ne ponavljajo. Glejte, koliko imamo še vrstic. Oziroma, ja, tako je, vrstic. Imamo še priložnost, da mi prav vi poveste pravilno žival. Pravilno ime živali. In minuta in 35 sekund in jaz čakam na naslednjega srečneža, ki mi pove, katero žival mi lahko pove. Še dejmo, iz petih črk, vendar se črke v istem stolpcu ne smejo ponavljati. Torej, prav dober primer smo imeli, ko je klicatelj rekel dihur. Ni pravilen odgovor, ker se U ponovi. Zelo dobro, zelo lepa žival, vendar ni pravilno. Tu pri tej naši igri ni pravilno. Pomislite, zagotovo imate še kakšno idejo. Za 50 evrov in zadnja minuta teče. Še zadnje sekunde. Za tole rundo, dejmo. Žival iz petih črk. Ime živali iz petih črk. 50 evrov čaka na tistega, ki mi pove pravilno ime živali. Žival, ime živali iz petih črk in črke se naj v istem stolpcu ne ponavljajo. Kdo mi je povedal? Še kakšno žival. In to pravilno. 50 evrov je vaši. Še pol minute. Katero žival slišimo naslednjo? Poglejmo. 22 sekund. Nič 9 nič. 633 nič je naša živalska številka in imamo klicatelja. Dobar dan, kdo je z nami? David spet. Odlično, povejte. Ptica, aj možno. Kako? Ptica. Ja, je možno, to je sicer, ne, ni vrsta, oziroma odlično, 50 evrov je vaših, odlično. Tudi to smo predvideli za rešitev, tudi to je možno, odlično. Aha, samo še, vse ujema se. Torej, črke se ne ponavljajo, odlično, David, čestitke, bravo. Takole, da se to dobro vidi. In imamo drugo žival, to je ptica. In dejmo torej za naslednjega klicatelja, ki mi pove pravilno ime živali, ne več 50 evrov, ampak koliko smo rekli? 100 evrov za naslednjo žival s petimi črkami in
Naj se ne ponavljajo črke, torej ptica zelo dobro, nobene črke v istem stolpcu nima iste, kot je v rakunu, kot v prvi vrstici. Dajmo, 100 evrov zdaj, 100 evrov vse čestitke našemu klicatelju, zelo dobro, bravo, vidite, da se da, zelo dobro, zelo se da, dobro pomislite, malo se organizirajte, osredotočite, pomislite, ni težko. Na današnji ponedeljek tale prav lušna igra lahko vam prinese nagrado, lahko ste vi tisti naslednji, ki dobite 100 evrov, samo pomislite mečkan, bodite mečkan kreativni in natančni, povejte mi žival iz petih črk za 100 evrov. Je to težko? Mislim, da ne. Na tako lahek način dobiti 100 evrov, samo mečkan pomislite. Napišite si na list papirja. Torej, zdaj imamo takole. Imamo torej prvo žival, rakun. In tudi ptica in se tele črke se naj ne. Torej, P sedaj ne sme biti v prvi koloni, v prvem stolpcu, v prvem stolpiču. Torej, P se ne sme tukaj ponoviti, tudi R ne. Ne sme se ponoviti A v drugem, niti T ne. Tudi K se v tretjem ne sme ponoviti, a ne? Torej K niti A, lahko je K tukaj, lahko je tukaj, ni problema, ampak samo ne sme biti v isti koloni. Torej U ne sme biti četrta črka, C smo tudi že porabili in tudi C ne sme biti in ne N v petem stolpiču in ne A v petem stolpiču. Torej pomislimo še. Zdaj bom že morala tudi jaz malo poračunati, preračunati, ko slišim vaš odgovor, ali se to sklada. Iz petih črk žival, to je jasno, pravila so jasna, iz petih črk dobro preštejte vse črke in povejte, žival iz petih črk za 100 evrov. Ni živet nič, 633 nič je naša telefonska številka in upam, da razmišljate, da se igrate z nami, da ste igrivi. Imeli smo že klicatelja, ki mi je povedal že dve rešitve, če se ne motim, a ne? Da, danes. Torej, ni težko priti tukaj in mi uživo povedati, mislim, priti dobiti zvezo in mi povedati uživo, katero žival iščemo. Oziroma, katero žival iščete vi, katero žival mi lahko poveste iz petih črk. Nimam danes pisemske ovojnice, kuverte, nismo si mi zamislili odgovora. Veliko možnosti imate in veliko možnosti je pravilnih, vendar bodite pozorni. Ime živali iz petih črk in črke se ne smejo ponavljati v teh stolpcih. 100 evrov imamo, 100 evrov za pravilen odgovor, za še kakšno žival iz petih črk. Rakun, ptica, dihurni, ker se U ponovil, torej v stolpicih se naj ne ponavljajo črke. In kdo mi bo naslednji povedal za 100 evrov žival, ki je sestavljen iz petih črk in črke se ne smejo ponavljati. Koliko možnosti še imamo? Jaz mislim, da še kar nekaj. 100 evrov. Za ustrezno žival, tako rečemo, za ustrezno žival. Katero žival mi še lahko poveste? Da jo zapišem v tele naše kvadratke, v tehleh, da zapolnim tehleh pet kvadratkov in da se črke v stolpičih, torej v istem stolpiču, se ne ponavljajo črke. Se borimo za 100 evrov. Vsak list vam tudi omogoči dva prenosa pesmi na spletni strani www.nika.si/ po slovensko poševnica kupon. Borimo pa se tudi za privlačne nagrade, ne? Denarne nagrade imamo. 100 evrov. 100 evrov za žival iz petih črk. Vse čestitke za prvo rešitev, tudi drugo rešitev.
Torej, ta primer, oziroma ta odgovor ni bil pravilen, zelo dober, zelo inovativno, dobra žival, kako ne rečem, dobro ime živali, dihur, vendar ni ok, ni ustrezna, ker se u ponovi. V istem stolpiču. Dejmo še, a razmišljamo, bodimo kreativni, bodimo natančni, pomislimo, katero žival mi še lahko poveste za 100 evrov. Za 100 evrov, katero žival še z petih črk. Ki se ne smejo ponoviti v istem stolpcu. Torej, dve rešitvi smo že slišali, dva odgovora smo že slišali, podelili smo že vse skupaj 100 evrov. Dvakrat po 50, zdaj pa imate priložnost, da mi z enim odgovorom, s pravim odgovorom, dobite, si rad prislužite 100 evrov. Torej, 100 evrov za žival, ki vsebuje pet črk. In ki se črke se ne ponavljajo tukaj dol. Torej, N, ne in A, N. Tele ne upoštevamo, ker ni bil pravilen odgovor. Torej, U in C ne tukaj več dol, ne? Torej, četrti koloni. K in I ne v tretjem stolpcu, A in T ne v drugem stolpcu, R in P ne več tukaj naprej. Torej, kako lahko še razmišljamo, dobimo še kakšen odgovor, še kakšno možnost, še katero žival iz petih črk. Dajmo še pogledati, katero žival se še spomnimo iz petih črk. Potem pogledamo tele naše stolpiče, ali se črke ponavljajo. Če se ne, to imamo jo. Povejte mi jo, v živo. Telefonska številka naša ostaja enaka, 090-633-0. In čakamo zmagovalca in dobitnika, naslednjega dobitnika. Ne samo dobitnika, tisti, ki se zasluži tole nagrado, ki dobro pomisli. Katero žival mi še lahko poveste? Z petih črk. Torej, rakun odlično, ptica odlično. Kaj še? Ne morem vam nič kaj pomagati. Bodite kreativni, razmišljajte. Že imate kakšno rešitev. Ali je to... Je lahko, ni lahko, se si niti ne predstavljam zdaj, kako je, ker že imamo tele črke, ne, recimo po dve v vsakem stolpcu in da je ne smemo ponavljati, ampak zagotov še imamo kakšno možnost. 100 evrov čaka na tistega, ki mi pove še kakšno idejo. Katero idejo imate vi, katero žival ste si zamislili vi iz petih črk? Poglejte na okoli, malo pomislite, na živalce, na živali, na zveri. Lahko so to kosmate živali, leteče živali. Za pravilen odgovor 100 evrov. Torej, poglejmo, dejmo, ok, 3 minute in začnejo teči, 3, 2, 1, zdaj. Odlično, dejmo 3 minute in razmišljamo in razmislimo. Torej, 100 evrov imam pripravljeni za vas. Da mi poveste še eno žival, še kakšno žival, petih črk in
če ste ravno kar prežgali prišli na našo oddajo oziroma začeli gledati našo oddajo, torej ime živali iščemo iz petih črk in črke se v istem stolpiču ne smejo ponavljati, torej v prvem stolpcu ni več R-ja, ni več P-ja. V drugem ni več A-ja in ni več T-ja, torej katerakoli druga črka je lahko tukaj samo A in T ne, K in I ne v tretjem stolpcu, U in C ne v četrtem in v petem ne sme biti več N in niti A. Lahko je A tukaj, v tretjem stolpcu, lahko je v prvem, lahko je K v zadnjem. Kakorkoli, lahko so v drugih stolpcih, vendar v istem stolpcu, naj se ne ponavljajo črke. Iz petih črk žival, katero žival še imate vi v mislih, katero žival ste se še spomnili, ki ustreza tem pogojem? Žival iz petih črk. Slišali smo rakun, slišali smo ptica, slišali smo tudi dihur, kot drugo možnost, drugo rešitev, vendar ni pravilno, ker se U ponovi. Zelo dobro, ampak U se ponovi in torej to ni ustrezna rešitev. Nič 9 nič, 6 3 3 nič in čakamo tretjega dobitnika 100 evrov, ki mi pove ta pravo ustrezno žival, ime živali iz petih črk. In minuta in 33 sekund. Še kakšno. Dajmo. Torej predlagam, vzemite list papirja. Zapišite si prvo rešitev, drugo rešitev. Pomislite še, živali iz petih črk. Ogromno jih je. Ampak bodite pozorni, da se črke ne ponavljajo. V istem stolpiču, stolpcu, se črke naj ne ponavljajo. Kaj še? Katero žival mi še lahko poveste? 100 evrov čaka na tistega, ki mi naslednji pove, katero žival iščemo. Dobro poglejte, da se črke ne ponavljajo takole navzdol. Lahko rečemo. Katero žival se že spomnite? Danes nimamo enega stalnega odgovora, fiksnega odgovora, nismo se mi domislili, nismo si zamislili odgovora, nimam pisemsko volnice, koverte, kjer bi zapisala svoj odgovor in bi ga morali vi ugotavljati. Imamo ogromno možnosti. Žival iz petih črk. Črke naj se ne ponavljajo v istem stolpcu. In imamo še 35 sekund. Čas teče in upam, da razmišljate. 100 evrov imam pripravljenih za vas. Da mi poveste žival iz petih črk. Žival iz petih črk. Poglejte tole našo tabelo. In se črke se naj ne ponavljajo v istem stolpcu. Imamo primer. V drugi vrstici ni pravilno, ker se U ponovi v četrtem stolpcu. Katero žival še imate v misli vi? Ste dobro razmislili? Ste naštudirali? Živali iz petih črk. Črtali možnosti, evo, čas se je iztekel in čakam tretjega dobitnika. 100 evrov imamo za žival iz petih črk. Imamo kar nekaj možnosti žival iz petih črk, napišite si jih in potem izključite tiste rešitve, tiste živali, ki imajo enake črke v istem stolpcu. 100 evrov za še kakšno idejo. Dejmo, 5 črk žival
in črke se ne smejo ponavljati v stolpiču. Ves čas to ponavljam, da je jasno, če ste ravno kar začeli gledati tole oddajo, dejte, sodelujte z nami in povejte mi še kakšno možnost. Še kakšno možnost, še kakšno žival iz petih črk in naj se črke ne ponavljajo navzdol. Veste kaj, dragi moji, dejmo takole. Ne več 100 evrov, ampak 150 evrov. 150 evrov za žival iz petih črk. Ime živali iz petih črk. Želim, da mi še kdo pove, katero možnost, s katero možnost je še ostala ali več njih in želim končati tole igro že počasi, a ne? Torej, dvakrat po 50 evrov smo že podelili, torej 100 evrov. In sedaj imam novo ponudbo, 150 evrov za pravilen odgovor. A je to fair? Je, ne? Eno žival iz petih črk. Z petih črk in črke se naj ne ponavljajo v isti koloniji, v istem stolpiču, a ne? In da zapišem v vrstico novo žival. Še imate možnost, vendar je to zadnja priložnost za 150 evrov v eni rundi, kako ne rečem, kako se to reče? V enem poskusu. 150 evrov, 150 evrov za tistega, ki mi pove. Žival iz petih črk. Slišali smo rakun, potem druga možnost, drug odgovor je bil, rakun je bil odlično, ne? Še nismo imeli predhodnikov, predhodnih črk, potem smo slišali dihur, dihur odlično, lepa žival, dobro se sliši. Vendar rakun že vsebuje črko U na četrtem mestu, četrtem stolpcu. In rekli smo, črke se naj ne ponavljajo po stolpičih, po stolpcu. Torej, razmislimo. Torej, kaj je vaša naloga? Poiskati žival iz petih črk. Ja. Žival iz petih črk. Torej, rakun je iz petih črk, ptica iz petih črk. Katera žival še? Dejmo si napisati, zagotovo imate veliko idej, napišite jih na list papirja, potem pa poglejte, napišite spodaj, pod rakun, pod ptica in bodite pozorni, da se črke spodaj v istem vrstici, v istem stolpcu ne ponavljajo. 150 evrov. 150 evrov za odgovor. Dejmo, zadnja priložnost, naša telefonska številka je izpisana na ekranu, ostaja ista, nič 9, nič 633, nič, borimo se za nagrado, denarno nagrado, 150 evrov, vsakim klicem pa si kupite tudi dva prenosa pesmi, ki si sami izberete, vaših najljubših izvajalcev, na spletni strani, tja greste na spletno stran www.nika.si, poševnica kupon, in si izberete vaše pesmi, vendar pa čakam na zmagovalca, dobitnika 150 evrov, ki je tako dobro razmislil, da mi pove, žival iz petih črk, vendar pozor, naj se ne ponavljajo črke v istem stolpiču. 150 evrov. Dobra ponudba in vaša zadnja priložnost, da mi poveste še kakšno žival iz petih črk. Je malce težje že, a ne, ker se črke ne smejo ponavljati. Vendar, zagotovo imamo še kakšno možnost. A ne? Torej, črka se ne, žival, ime živali se ne sme končati na A, tudi na N ne, na A ne, na N. Katera žival je še, se ne konča na A
in ne na N, se ne začne na R in ne na P, da druga črka ni A in ne T, in tretja črka ni ne K in ne I, in četrta ne U in ne C. Kaj še imamo? Kaj še imamo pripravljeno? Katero odgovor mi še lahko poveste? Torej dejmo, 150 evrov za še kakšno možnost, za še kakšno idejo. Dejmo končati tole igro. Je pa še zadnja priložnost za vas. 150 evrov. Za žival iz petih črk. Žival iz petih črk iščemo. Torej, dejmo takole. Dejmo takole. Za pravilen odgovor, ker ni tako lahko, ne? Ker smo zelo že mečkano omejeni s temi črkami. Ne več, 150 evrov. Vendar pa 200 evrov. 200 evrov za pravilen odgovor, za pravilno besedo, za pravilno ustrezno žival. Ime živali, ustrezna žival je tista, danes tukaj v tej igri, ki ima pet črk in se črke ne ponavljajo v stolpiči. Dejmo, dva dobitnika smo že imeli, dvakrat po 50 evrov smo že podelili, sedaj pa imamo 200 evrov, 200 evrov za tistega, ki mi pove, kaj že, kaj smo že rekli, žival iz petih črk in črke se ne ponavljajo po stolpci, torej navzdol se črke ne ponavljajo. Lahko rečemo. Katero žival mi še lahko poveste? Torej, imeli smo rakun, imeli smo ptico, ne ponavljamo več tega, torej ni več rakun, ni več ptica, črke se ne ponavljajo po stolpičih. Katero žival mi še lahko poveste? Dajmo, razmislimo. Smo kaj dobri? Smo dobri za 200 evrov. Nič 9, nič 6, 3, 3, nič je naša telefonska številka, na katero pokličete, če imate kakšno rešitev. Žival iz petih črk. Katero žival mi še lahko poveste iz petih črk, da se ne ponavljajo črke? V stolpiču, v istem stolpiču. Torej, tukaj navzdol ni več R-ja in ni več A-ja in tukaj navzdol ni več U-ja, ni več C-ja, tu ni več K-ja in ne I-ja v tretjem stolpcu, ne A-ja, ne T-ja v drugem in ne R-ja, ne P-ja v prvem. Joj, kakšne zvočne efekte imamo tule danes. Zadnja priložnost za vas. 200 evrov, da, 200 evrov za pravilen odgovor za žival, ki jo iščemo. Torej, kdo mi pove še kakšno žival? Še kakšno ime živali za, koliko smo rekli, upam, da niste pozabili, za 200 evrov. Za 200 evrov. Žival iz petih črk. In črke se ne ponavljajo. Napetost narašča. Kdo mi bo živo povedal ustrezno žival, ustrezno ime živali? Telefonska številka, ostaja enaka, ni 9 nič, 6, 3, 3 nič in iščemo žival. Petih črk. Iz petih črk in črke se ne ponavljajo. Dvesto evrov za tistega, ki mi v živo pove pravilno odgovor. Ustrezno žival. Katero žival mi še lahko poveste?
200 evrov še čaka za žival iz petih črk. In ki se črke ne ponavljajo, imate rešitev. Kupte, metaforično, kupte srečko s tem, ko pokličete na 0900-633-0. To je stopnica, je karta za sodelovanje v naši oddaji. Za 200 evrov se borimo. Kdo mi pove še kakšno žival iz petih črk? Kdo bo moj naslednji dobitnik? Danes je David je že dvakrat poklical oddajo, povedal mi že dve rešitvi. Sedaj proti koncu igre, torej konec igre, pravi režija, da je konec igre, ja? Torej, moj rodnik želi zamenjati igro, kako to zdaj? 200 evrov še čaka! 200 evrov še čaka! Verjamem, da ni lahko. Verjamem, da ni lahko najti žival brez črke A na koncu. Čeprav, poglejte, naša prva rešitev je bila s črko N na koncu. Torej, mislim, da še obstaja kakšna možnost. Zagotovo. Za 200 evrov. Za 200 evrov. Žival iz petih črk, ime živali iz petih črk. Ime živali iz petih črk in se črke ne smejo ponavljati po stolpičih. To je to. In to je to, 200 evrov, za 200 evrov in konec igre. Pravi, da je konec igre. Urednik me pravi, da želi zamenjati igro. Še prej pa prosim, želim podeliti teh 200 evrov. Kdo dobro razmišlja? Kdo je dobro razmislil? Našel žival, ime živali. Z petih črk. In da se črke ne ponavljajo v istem stolpiču. Še zadnje minute naše oddaje. Kar naše oddaje, ne samo igre. Naše oddaje. 200 evrov čaka. Imamo rešitev. Povejte mi. Katero žival še? Katero žival še obstaja? Z petih črk. In da se črke ne ponavljajo v istem stolpcu. Kaj še lahko rečemo? Katero žival še lahko najdemo? 200 evrov čaka za tistega, na tistega, ki mi pove. Žival, ime živali, z petih črk. In se črke ne smejo ponavljati. V stolpičih. V stolpičih. Torej, da smo si najjasnem. V istem stolpcu ne sme biti več, torej recimo v prvem stolpcu ne sme biti več R in ne P. Naslednja beseda, naslednje ime živali se ne sme začeti na R ali P. Torej, drugem stolpcu ne na A in na T, oziroma druga črka, ime živali, druge črke. Ime živali na drugem mestu ne sme biti več črka A in na T. Na tretjem ne K in ne I. Na četrtem ne U in ne C. In na petem mestu ne več N in ne A. Vse to vemo, ne? To dobro pogledajte. To bodite pozorni. In ne ponavljati rešitev. Torej, dober primer smo imeli v drugem poskusu. Najprej smo slišali rakun, potem smo slišali dihur. In dihur ni pravilna, ni ustrezna rešitev, ker ima U prav tako kot rakun
na četrtem mestu. Torej, pred zadnja črka je U, tudi druga rešitev, drug odgovor je vseboval črko U na četrtem mestu in to ni pravilno. Ok, dajmo takole, dobro. Zadnje tri minute, so mi rekli. Zadnje tri minute in lahko gremo? Dobro, 3, 2, 1, zdaj. Torej, tri minute tečejo, zadnje minute naše oddaje in iščemo žival iz petih črk. To je zadnje odštevanje danes. Ko se konča, ko se zaključi tole naše odštevanje, tele tri minute, se zaključi naša oddaja. In želim se slišati, kakšno rešitev. Jaz upam, da razmišljate, da razmišljamo vsi skupaj. Navijam za vas, 200 evrov čaka na tistega, ki mi pove pravilen odgovor. Pravilen odgovor pa je tisti, ki. Takole je, žival iz petih črk. Ne smejo se ponavljati črke v istem stolpcu. Torej, katera žival je še lahko? Katero možnost še imamo? Dajmo pomislimo, napnimo možgančke. Malo poskočite. Prekrvavite telo, prekrvavite glavo. Zadnje minute tečejo. Imate še kakšno idejo? Kaj vam še pride na misel? Katera žival iz petih črk vendar ne vsebuje istih črk na istem mestu, v istem stolpcu? Torej, na prvem mestu ne sme biti več ne R in ne P. Na zadnjem ne več N in ne A, na četrtem ne U in ne C, na drugem ne A in ne T in na tretjem v sredini ne več K in ne I. In minuta in 54 sekund in 200 evrov še čaka na tistega, ki je dobro premislil in ki mi v živo pove rešitev. Ustrezno ime živali. Katero žival mi še lahko poveste? Danes se nismo mi zamislili odgovora. Katerakoli rešitev oziroma pravila so ta. Ime živali iz petih črk in se ne smejo ponavljati črke. In karkoli se spomnite in da je žival in po temi pogoji, s temi pravili, 200 evrov za tistega, ki jim pove. Še minuta in 22 sekund do konca oddaje in napenjamo možgančke. Ni 9 nič, 6 3 3 nič je naša telefonska številka, še ostaje ista. Še imate napisano tule na ekranu. Kupite srečko za sodelovanje, vendar le, če imate pripravljeno rešitev. Ime živali iz petih črk. Ime živali iz petih črk, vendar črke se ne smejo ponavljati v istem stolcu. Minuta še do konca oddaje. Torej, na prvem mestu ne sme biti več ne R in ne P, na drugem mestu ne A in ne T, na tretjem ne K in ne I, na četrtem ne U in ne C in na petem ne N in ne A. Lahko je R na zadnjem, ne sme biti pa na prvem. Katero žival mi še lahko poveste? In čas teče, do konca oddaje imamo še 35 sekund. 200 evrov še čaka. Rakun smo že slišali, odlično, smo podelili denar. Ptica tudi oddali nagrado. Dihur ni bilo v redu, ker je vsebovala, torej ta beseda vsebuje U na predzadnjem mestu, prav tako kot rakun in to ni ustrezno ime živali. Je pa žival iz petih črk, to je res, vendar so pravila takšna. Naj se ne ponavljajo črke v istem stolcu, na istem mestu ne smejo biti iste črke. In poglejmo še odštevamo od 10. 200 evrov čaka na tisto, ki pove. 9.
Odštevamo do konca oddaje. Kdo mi pove, da vi mršite 8. Kdo še ima kakšno idejo? Ali to je edina? Ne vem. Koliko možnosti še imamo? 7. Koliko rešitev še imamo? Eno še vsaj želim slišati, za 200 evrov. 7. 6. Dajmo še, zadnja priložnost, ni že vet nič, 633 nič, je naša telefonska številka. Ja, lahko si tudi kupite 2 prenosa pesmi na naši spletni strani www.nika.si, pošeljnica, kupon. Vendar borimo se za 200 evrov za pravilen odgovor. 200 evrov dobi samo eden. Samo en. 5. Torej, števamo še do konca, katero žival mi še lahko poveste, ki vsebuje pečar in se črke ne ponavljajo navzdol. Torej, v istem stolpcu ni več istih črk, kot so napisane zgore. Torej, v petem stolpcu, na petem mestu ni več N in ne A-ja. In 4. Na prvem mestu ni več R in ne P-ja, na drugem ne A in ne T-ja, na tretjem ne K in ne I, na četrtem ne U in ne C in 200 evrov še vedno čaka. Uštevamo do konca oddaje. Torej še 3. Kaj imate v misli vi? Katero žival iz petih črk? Dve. Konec oddaje, dragi moji, odštevamo do konca in 200 evrov še vedno čaka. Ni že vet nič, 633 nič je naša telefonska številka. Katero žival mi še lahko poveste? Z petih črk. In črke se ne smejo ponavljati v stolpiču. Katero žival še lahko zapišem? Katero rešitev mi še lahko ponudite? Imamo še kakšno idejo? In 1. Še imamo misli, katero živali smo se še domislili iz petih črk in se črke ne ponavljajo po stolpcih. Vse razumemo. Navzdol se črke ne ponavljajo. Lahko se ponovijo, lahko je A na četrtem mestu, vendar ne sme biti na zadnjem mestu. Poglejte besedici in rakun in ptica. Tole spustite, tole ni bilo pravilno. Torej, sestavimo besedo, sestavimo žival iz petih črk in nič. Kdo mi pove v živo za 200 evrov ime živali iz petih črk? Ime živali iz petih črk. Vendar ni na prvem mestu in ne P. Uštevanje se je zaključilo. Dobitnik, kje je dobitnik? In res želim slišati pravilen odgovor. Dajmo. 200 evrov čaka. 200 evrov čaka na tistega, ki mi pove. Pravilen odgovor, ustrezno žival iz petih črk in po stolpičih se naj ne ponavljajo črke. Takole navzdol se naj ne ponavljajo. Dobar dan, kdo je z nami? Voda. Živjo, kdo je z nami? Ja, David. David? Kokoš. Kokoš, ali je to ok? Ajoj, kokoš, ni ok, ker se ponovi tretja črka, zelo mi je žal. Na žalost.
Nažalost, to ni pravilen odgovor. Imamo še kakšno možnost? Torej, ni pravilen odgovor. In hvala lepa za sodelovanje, dobri smo bili. Kuhinja, tresk in...